Tradicija maskiranja oziroma šemljanja na Slovenskem ni značilna samo za pust. Skozi leto se ljudje zamaskirajo ob najrazličnejših priložnostih prazničnega koledarja. Na predvečer 6. januarja hodijo od hiše do hiše zamaskirani tri kraljevski koledniki. V Prekmurju upisane trakove oblečeni po zvačini po vaseh vabijo na borovo gostivanje. V Beli krajini 23. aprila hodi od hiše do hiše prihod pomladi oznanjat v zelenje odet zeleni Juri. Največ tradicionalnih mask pa vseeno oživi in se razživi okrog pusta. Med njimi so na primer botanci iz Cerknice, škoromati iz Brkinov, kurent iz Ptujskega polja in laufari iz Cerknega, skupina različnih pustnih likov, ki nosijo posebne maske iz lesa.